Let's go. Go! Let's go, baby! Baby! To je življenje v kombiju. Evo, klukca. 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 Kam gremo danes, Kajo? I boh vid. Ne? V neznano. Kar bo dan prinesel. Najprej gremo na Kira Beach, svet pogledati, če okej, ne, za nas. Tam se naredili, tako kot včer. Pol verjetno kakšna kavica spet, ne, če namo prepozni. Tako, da nas lahko ne bi bili, ne? Ja, to treba malo take into account. Pol pa, je neč, pol pa... Za nosom. Za nosom. S trebuhom za kruhom. Tako, bomo vohali hrano ja, in pa bomo bo, šli tja. To boste videli spredi, da boš ti čez okn. Tako. Ja. Irena, to nadelč, neka Lamare, recimo, tam okoli 300 pol kilometra nek. Gremo na pot danes, kar bo z vremenom bo, na. Naj bi danes ful deževalo, na, tako da evo, ful dežuje. To je pot Kaje, Kempervan, ne vem, koliko sem zanču uspela posneti, ker je bila malo tam, ampak se mislim, da... Tako no. Tale camper vanček gre pa naš Rudi. Torej to je renten camper van? Koliko je bilo? $90 na Nek dan? $90 na dan, pol ja. Pa še koliko je zavarovanje. Ja, pa moraš še $500 dati položiti. Pa še kazni zraven, kolikor te pride. Ja, kaj je dobila sporočilo, da je dobila kazen, ker drinking je imela... Drinking and driving. Ja. Ja. Zdaj, ne, ne. Bi to manj zaplačati, ja. Veš, kakor... Ba je, da je 400. A 400? A si vprašala? Ja, ne, Adam je rekel, moj prijatelj. Aha. Sam je rekel, da to znaj se ne sekiram, ker navijo nikoli v Slovenijo. No, jaz sem tudi tako rekla. Sam naslednička pridem ja. V Avstralijo, da me je sam direkt v zapor. Tam živi, da veš, ko boš na letališču, bojo rekli, ti pridi sem ja. Malo. Pač Bunnings, veš kaj Bunnings bom? Jaz sem njim imel Bunnings imela na navigaciji, ne? A, Bunnings jo je zafrknul. Ja. Tako da bomo šli še na poti danes najti en tist, ne? Ja. Holder. Tako, da bo lahko varno vozila na... Yeah. Safety first. To je to, to je to. Vedno pomislite na safety first. Yeah. Tako let's da dobro. Go! Let's go, baby! Baby! Najprej dofilat kombi. Evo, Kaja prihaja iz avta. Gledava, kako ima pa Kaja dober stil. Res prav ta avstralski, še ta klobučok nosi od včeraj, ko smo ga kupili. Lušna je ful. Luka je šel preveriti, če je vse ok, ne? Kot pravi moški. Iščemo valove, da bomo kaj pofurali danes. Ama dutiko? Ja, pozabili. Mali. Mezi se pa moramo videti še na vsaka eno. Vsako svoje, ve. Se moramo še slikati tukaj, da? Najprej vidva, Peta. Še domenika. Ja, sem brez las bi mogla. Evo, klukca. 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 Poročilo? Ja. Smo vsi zaslužili kavico. Ja, definitivno. Ja, pa tudi tortico, ne? Pa tudi tortico, ja. Da je pet tvoj. To mi je tako všeč, veš.
Kdo je tako predlagal, da ne bomo še tortice, pa to, ko sem mislila, da sem učala. Da nisem sam jaz suna. Kaj ti tortice skozi? Manja, ne, gremo. Tortico in kavico, tako, tako. Ja, koliko je pa ura, imamo še caj. Mamo, mislim, da... Po soncu sodeč, ne? Po soncu! Bo, mislim, da bo. Zdaj, mi se kar spakiramo po moje, pa le, če bo tako, ga pustimo, Luka naj bo v vodi, mi pa gremo. To je cheesecake. Mi rabimo 100 let, da se odločimo. Ja, preveč me je. Ampak preveč zgleda v redu, ja. A so dobre tortice? Pa ne bom hvala. A boš mojo probala? Ne, mi jo tako demolirala, da. Jo, Luka se čist se kjera. Da ga zgleda več apetitlik, ne? Ja. Znaj, da za to močeš. Kaj pa je to nek Snickers varianta? Ne vem, v bistvu brownie, ampak s tem neko kremo. Je dobra, ne? Pa mi je res nekaj po rumu, ja. Smo zadovoljni z izborom. Zelo. Bomo malo nabavili, ne, za kosila, za jutr in dan, za jutr in po jutršnjem. A ne, za danes in jutr. Kaja, imaš rada tim tame? Obožujem. In kjer ti je najboljša? Nisem probala, sem se mi zgleda, če bi ga, da bi ta bil Alfa, salted caramel, ja. Ven je v bistvu double chocolate ali pa original. To je pa nekaj novega. To je pa nekaj, kokonat sem probala, pa mi ni všeč preveč, ne. Sem to je pa... So nek piškoti. A ja, vidi ga. Te so pa manjši. Pa res, tu pa ni far. Poroka. Mi smo prišli zdaj na Kabarito, tako da bo Kaja še videla ta surf spot. In tukaj se bomo zdaj naredili lepo kosilo. Lej, kako je lepo. Ja, v bistvu bo že bolj večer, ne, to kosilo, tako da... ja, zdaj se moramo parkirati. Zdaj, tule se bomo dali. Tako, nam je lepo ratalo že. Mi dve smo šle še v trgovino nabaviti par stvari, da imamo za skuhati. Je lepo, ne? Pa še mi ta leta prava, imamo zdaj svetlovo. Ja. Življenje v kombiju. Kombi življenje. Mi kuhamo in imamo Bigfoot mamo. No, Luka in Kajo sta dognala plan za preostanek večera, ja, šoferja. No, kaj bomo izvedli? Kaj, evole. Jaz bom malo kvačkala zdaj, le mislim vezla tole, ne? Ja, ko smo prej že videli. Tako. Luka pa povedal. No? V glavnem gremo, bomo tukaj ostali. Današnjo noč, se pravi, da se prestavimo tam le v... Se... Malo glasneje. Gremo tam v Gošo spat, po pa prijemo zjutri sem, gremo surfat, po pa pojemo zajtrk, pa... Razen če preveč gužva, bomo pa sam kavico, pa bomo se pol kepelal. Bomo šli surfat, po pa pojemo zajtrk, pa gremo dal. Ok.
zdaj bomo pa parti lučke prežgali. Evo, lahko se kar malo približam, pa oddaljujem. Je lega, on takole. Prav lepo glega snemalec. Je razkomoten. Pravi snemalec. Zdaj bomo to pravi snemalec. Za najin buk. Zdaj, ja. Je čak najprej tebe? Ne, v redu, je, tukaj dej. Ne, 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 otrofiš, ne. Tu je on. Disko, disko, party, party. Star je liko dobro. Ja. Lej, pa si pa lahko zberaš, če bi. Ta je malo bolj počasen. Flash. Flash. Aha. Ta se pa pol takole gre, veš? Aha, se preliva, ne? Slow dance. Pred, recimo. Ja, recimo. Ka sandwich, veš, ka smo rekli. Dirty dancing. Hej! Se ne gre tako. Ali budi budalči. Dobro jutro, mi smo se zbudili že pred šesto in šli se preparkirati sem na Kabarito. Zdaj bo kavica. Luka je šel že v vodo, ker se je mudilo. Medve smo pa rekli, bomo lepo kavico spile v miru. Pogovorila smo se z enim fajnim fotografom kle in ja. Dobro jutro. Kavica, ne? Ja, tako, ja, se strinjam. Pol pa dalje. Ui. Izvolijo. Thank you. Evo, če je pa kaka stvar, ko ni fajn pri surfanju, ko res ni fajn, je pa dajati mokr neopren naslednji dan gor. Tok mrzlo in tok... fuj. Ni prijetno. Sploh ne. Glavno, mi gremo zdaj surfat, se pridružimo Lukcu v vodi in potem pičimo, oziroma ja, bomo lepo imeli zajtrk in to, na easy in potem bomo šli še dol bolj proti jugu. Se je odločila, da bo dala več maj tu priložnost številka 2. Priložnost številka 2, ja. Ne, ali pa je že kaj več, pa ampak zdaj, malo pa... zali oljem. Pa fura. Ne, drugi krog tudi, ne. No go. Še zmerni navdušena. Ne. Luka mal bolj, no ja, go. Lega. Ni še ta prava Avstralka. Ne, nisem še. Zdrav. To pa skup, to pa se še nic dobili. Sem res? Ja. Ne? Sta zmogli? Sva. Na WC. Skupili močmi. Ja, smo, no. Čas treba malo pomagati. Tako. Zdaj pa rabimo takole eno posodo, da damo noter na čase.
Ja. Pa še za Juli rabimo, ne? To je prav Mexican style. A ja, onde je tam v zemi, ko je ta prver je tam spod. Oh, hvala. Chili con carne in tortilice. Nacho chips tako. No. A daj to ni fair. Dejno. Veslina, ne? Ja. Konc. Zdaj sem se jo pa spomnila. Ime? Nala. Nina. Nika. Deset. Država. Namibija. Nikaragva. Nizozemska. Mesto? Novo mesto. Naklo. Priva. Mesorotan. Noj. Deset. Raslina? Nema. Nagel. Narcisa. Nimam ga. Dvajs. To sem se spomnila. Predmet. Nos. Nos. Nogavica. 30, 40, 45, no. Dobro jutro, prijateljčki moji. Mi smo se ravno pripeljali iz enega placa, kjer smo spali. Sem najdela tako dobro lokacijo, tako da vemo tudi za prihodnič. In zdaj smo prvič tukaj na eni plaži, Angori Beach. Evo, outfit. Ja, malo je tukaj zahladilo zdaj, ne? So kar, ne vem, niti koliko stopinja. Ampak zdaj gremo tukaj preveriti plažo. Ker seveda, če bo šlo, če bo v redu, gremo surfat, ne? Zdaj smo bili kar uspešni, te tri dni, kar je kaj je tukaj. Te plaže pa ne poznamo in spota ne poznamo, ampak smo slišali priporočila, da naj bi bilo ok. Gremo pogledat. Pa ja pa, da so kaj na teh plažah. A ja, to sem pa videla. So te skale neke in je ta bazen tukaj. Pa je pa, da bi tukaj na plaži naj bili tudi kanguruji, no. To mi je sodelovc povedal. Tako da, ajde, da vidimo situacijo. Drugače je bila pa napoved, da bo danes sekalo, da naj bi bili, ne vem, 3 metre veliki valovi, pa tako naprej. A prav lušno je tle, lej to. Wow. To je pa ta bazen. So te skale. Ha. Kaj pravite, dobro zgleda, a ne da? Ampak je pa mraz. Vajenec, čebelarski. Ja, medve smo čebelarski vajenci. Tele smo najdali bazinčke, ne, naravne. Pa zdaj šli, če bo vreme se kaj otoplilo. Tako. Pokaž, lej, tamle. Aaaa. Taj ta velek, ta glaven. Ja. Če, aha, tam je nekdo. Pa imamo kaj tle delo. Wow, poglejte še to. Lega, delfinčka, ki skočilo direktno. Kaj? Kaj, delfin? Ja. Ajde, sonček, dej. Gremo še tlele na okolj. Ja, zelo lep plac, no. Moram sodelovcu povedati, da je dobro predlagal, da gremo. On je rekel, da sem hodil non-stop. O, smo še zalimani, jej. Drugače pa dobro smo spali. Dobro se spi v Rudiju. Nič nas ne zjebe, kar pomeni, da je bila izolacija dobro položena. No, in to sem vam hotela povedati. Pa je pa tako. Potem se pa voziš s temi kombi naokrog in se ustavljaš po spotih in iščeš, kje je primeren val in potem, ko ga najdeš, greš surfat in potem, ko odsurfaš,
poješ zajtrk in pol greš še malo naokoli, greš še kaj posurfat in pol še malo poješ kaj. Skratka, tu se pol je res una surf, eat, repeat, ne. Ampak ja, je fajn, ker smo frej in si lahko to prvoščimo. Ma kako je lepo, kaj je taka divjina, se mi zdi. Ok, pa grem pogledat, kam sta šla ona dva zdaj. Je pa tukaj zdraven. Kako se reče, a ja, se imenuje Spooky Beach. Se pravi, kaj strašljiva plaža. Tako da vprašanje, zakaj strašljiva. Daj, kako je lepo. Bravo. Bravo. Simpatično, ne? Smo, ne? Lepo je. Krasno je. Veš, kako nam je lepo. Izobrazil. Tako. Kake dile so bile. Gledo delfini v naravnem okolju in pol mi surfamo z njimi tako, evo, tu se igrajo. Pa naj bo naj, kjer so s najprej, in ga tega bom, v sebi. Ok, clovers, garlic. Aha, to je malo, ja, ta pokrovčok natječen. Ga zdaj odnesem, vedle. Kaj zdaj, ko bo poletela? Te odprijam in odpreš to plisno. Pokaži svoj tatu. To smo se včeraj tatovirali. Boš? Ne vem kako, če iz tega najprej ti da vidim. Ja, težko bo, ne, ker sem men se že cedil vse ven. Jaz se zato bom jaz kaj. Jaz bom bo naporno. Ta nož zaprenila. Jo, to je že šlo. Ojojojoj. Boš pa povjala, če je dobro. Dobar je. Lično. Pa tak razgled, ne? Se zmastimo. Nema. Nema. Naš, kaj bomo rekli? Nažalost. Pozdrav. Znači, lepo pozdrav, prijateljčki. Lepo pozdrav, prijateljčki moji. Je nič, ne? Naše druženje se bliža koncu.
Ja, no, lepo je bilo, na. Lepo smo se imeli. Če bomo za malo del splanirali, pa vreme bomo naročili. Tako. Malo nam je vreme nagajalo, ampak smo ga kar lepo izkoristili. Vse, ki si bote videli. Ja. Ali ja. Ste že, ali ste pa že, na. V glavnem, kaj sem odla reči? Kar reč, ne? A ja, nač, ti boste prišla sem na vizo, na? Pa je, ne, ja. Bo mi Luka zrihtil že tam, pa je, ja. Ne, par ja. Mailov poslal včer, ne? Tako. Mi se že dogovarjamo. Sporočil. Ja. In pol bomo surfale dalje, na? Dan in noč. Ja, tako. Čau. Čau. Lepo se imejte. Čau. Arrivederci.